zabave del njegovega osebnega šova na današnjem obračunu. Schumacher proti Koširju, zelo zanimiv duel. Ja, močan udarec, poglejte kako močno, no tam pa potem nesporazum, to da priložnost in na robu kazenskega prostora prekršek, to je 11 metrovka. Pravzaprav prekršek znotraj kazenskega prostora in to je 11 metrovka, kdo je bo izvajal? Ali lahko ugibava? Mislim, da je Aleš Čeh zakrivil 11 metrovko. Ja, po moje, Mihael Schumacher. Tako je, Mihael Schumacher bo izvajalec. Sedaj selitev fotoreporterjev, ki se seveda selijo na drugo strani igrišča, da bi ovekovečili ta trenutek, torej 11 metrovko. In, no, zdaj uradni napovedovalec sprašuje publiko, če naj Mihael Schumacher izvaja. Torej javno glasovanje. Kdo bo torej izvedel najstrožjo kazen, ali se lahko Zlatko Dobrič izkaže z obrambo? Videli bomo čez nekaj trenutkov, torej 38. minuta obračuna v prvem polčasu, rezultat je 1-1, ali lahko ekipa nacionale piloti povede. Alonso izvaja najstrožjo kazen, zanesljiv udarec Alonza, Zlatko Dobrič se jezdi, češ da žoga ni bila postavljena na belo točko, morda jo je veter premaknil, ampak seveda sodnik Milan Mitrovič ne pušča nobenega dvoma, rezultat je 2-1, Alonso torej strelec. No, mislim, da je tukaj bilo videti, da je Mihael Schumacher galantno prepustil možnost streljanja 11 metrovke Fernando Alonso. Seveda mu takšnega kavalirstva na progi ne bi privoščil nikoli, tam bi šlo na nož tudi na...